Vozni put Slovenije smo nad izjavami predsednika vlade začudeni in se sprašujemo, ali dolgoletni predsednik vlade, ki je sodeloval že pri številnih interpelacijah, ne pozna vlade in ne ločuje med inštitutom interpelacije in ustavne obtožbe. Pri ustavni obtožbi namreč gre po ustavi za kršitev zakona in ustave, medtem ko pri interpelaciji razpravljamo o delu in politični odgovornosti ministra ali vlade. Sprašujemo se tudi, ali v Sloveniji sploh v duhu varčevanja potrebujemo inštitucije, kot so državni zbor, ustavno sodišče, navadna sodišča, ko pa lahko kar predsednik vlade sam odloča o utemeljenosti posameznih obtožb. Dejstvo je namreč, da čudežni izginuli podpisi še vedno niso najdeni in da te iskrenosti očitno nikoli ne bomo razrešili. In samo prisebnosti opozicije in pa reakciji predlagatelju se lahko zahvalimo, da ta sramoten poskus kršitve pobude referendumske ljudi ni bil uresničen in da je bil pravočasno zaustavljen.